Danes v Pomurskem dnevniku na delu zimskimi službami. Delo soboškega CSD. Pomurcu ukradli denar. Zapuščena vila uradno v rokah občine. Vreme jutri delno jasno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Državo je že včeraj zvečer zajelo močno sneženje, ki je znova povzročalo preglavice na cestah. Ponekod je zapadlo od 20 do 30 cm snega, promet je bil oviran tudi na štajerski avtocesti. Včeraj pozno zvečer smo na terenu preverjali, kako se plužne in posipne službe najverjetneje še zadnjič letos podajajo na teren. A čeprav so plužne in posipne službe Družbe za avtoceste Republike Slovenije na terenu že od včeraj zvečer, je sneženje, kot kažejo razmere na cestah, bilo znova preobilno. V letošnji zimi so že porabili rekordno količino posipnih materialov. Do zdaj je bila ta zima načeloma druga najmočnejša v našem desetletnem obdobju, kaj se pač delamo. Kakšna je za to količina, kaj? Cirka 3000 ton soli. V najhujši zimi pa smo porabili 3500 ton soli. Letošnja zima je bila težka tudi za zaposlene na Družbi za avtoceste. Je malo bolj naporno, ne? Da je sneg, pa tudi imamo dosta več dela, pa se pripravimo tudi na to, ne? Na takšno delo. Delavci so v zimskih mesecih nenehno na terenu. Pač prideš sem, 4-krat, 5-krat do Sanarska, kot dol, non stop greš, ne? Koliko kilometrov torej narediti na eni izmeni? Od 200-250, kako je. Cel noč se pač voziš, ne? V soboški bazi je soli še za kakšen dan ali dva, sicer pa so se z novo soljo oskrbovali vsak dan. Zdaj se vozili vsak dan po 2-3 kamione sproti, ker se pač morajo do tudi druge baze vlažati, ne? Samo na nas računate, ne? Tako imamo zadosti za enkrat. Pravila sicer določajo, da morajo začeti plužiti, ko zapade več kot 10 cm snega, a nikoli ne čakajo tako dolgo, ampak gredo plužiti, ko zapade 3-4 cm. Še vedno pa se najdejo nestrpni vozniki. Ja, dosta, kar dosta tega. No. Vsakšne bi rad bil na meste, ki čim prej, ne? Mi pa pač moramo svoje delati. Ne? Kljub stalnemu posipavanju in pluženju cest pa se je sneg oprijemal cestišč. Zato je prišlo do številnih nevšečnosti v prometu. Potovalni čas se je podaljšal, tovorna vozila pa so izločali iz prometa. Kljub temu, da smo že pošteno zakorakali v tekoče leto, se bomo z direktorico Centra za socialno delo Murska Sobota Natašo Mevlic pogovorili v delu Soboškega centra v preteklem letu. Gospa Mevlic, lepo pozdravljeni. Lepo pozdrav tudi vam. Torej, mogoče, če poveva, pogledava enoto, delo po enotah in izpostaviva nekatera odstopanja, kako je recimo z uveljavljanjem pravic iz javnih sredstev? Ja, na tej enoti beležimo kar veliki porast. V celoti smo izdali 5000 odločb več kot v letu 2016 in beležimo 12% povečanje. Tako da smo izdali več odločb o denarnih pomočeh, otroških dodatkih, izrednih pomočeh in vse druge pravice, ki so na področju uveljavljene pravice iz javnih sredstev. Kar pa seveda pripisujemo temu, da se je v prejšnjem letu z 1.2.2017 spremenila zakonodaja. Ukinile so se zaznambe na nepremičninah, pri denarnih pomočeh in varstvenem dodatku in povečanje pripisujemo predvsem temu. Čeprav na državni ravni se pa ne beleži povečanih teh pravic, pa tudi na naše upravni enoti se je zmanjšalo število brezposelnosti, ampak mi pri tem delu, pri svojem delu tega ne zaznavamo oziroma je materialni stisk več. Torej je materialna stiska v Pomurju še vedno težka? Še vedno težka. Predvsem pa tudi ugotavljamo, da za izredno denarno socialno pomoč se obračajo tudi družine z nižjimi dohodki in starejši ljudje, ki imajo nizke pokojnine, da se nekako ne morejo zagotavljati s tem, kar dobijo, ne s temi sredstvi, osnovno preživetje in prosijo v bistvu denar za plačilo položnic, kot je elektrika, za kurjavo, za obleko, hrano in še pač druge ostale stroške za osnovno preživetje.
Kako je pa z enoto za varstvo otrok in družine? Ja, pri tej enoti se predvsem pozna te spremembe družinske oblike, družinskih oblik, ki so tudi v zadnjih letih trend. V bistvu je manj razvez, več je izven zakonskih skupnosti in opažamo, da je vedno manj razvez, da vodimo vedno manj razgovorov o prenehanju zakonske zveze. Vedno več pa pomagamo staršem, ki pač se razidejo, partnerjem, ki imajo izven zakonsko skupnost, da se potem dogovorijo oziroma sklenejo sporazum, kako naprej, kje bodo otroci živeli, preživnine pa stike, vse imajo otroci pravico do obeh stikov z obema staršama. Ugotavljamo pa tudi porast nasilja v družini, kar je pa tudi posledica materialnih stisk, pa tega, da nekako ljudje, ko so v konfliktu, ko so v nesoglasju, ne vejo tega rešiti nekako na primeren, pozitiven način, so slabo opremljeni, vendar svetovalno pomoč pri nas, da bi jih pomagali v okviru storitev, pa večinoma ne sprejmejo. Pa če mogoče za konec pogledava še, kako je na področju, kako je za enoto varstva odraslih? Ja, tudi na tej enoti smo se srečali s težavami, kjer se srečujejo tudi ostali centri v državi, predvsem to, da je pomanjkanje kapacitet v domih za starejše, da ni prostih postelj, da ljudje morajo čakati, da so čakalne liste, z starostjo dobo, ker se življenjska doba povečuje, podaljšuje, pa v bistvu imamo tudi več skrbništva za poseben primer, ker ljudje doživijo v veliki starosti tudi razne pogoste demence, kapi in te ljudi potem moramo dati poskrbništvo, da se lahko nekatere stvari potem njihovi svojci v bistvu za njih uredijo. Opažamo tudi porast duševnih stisk, kar je tudi vsekakor posledica tudi materialnih stisk, ker na materialne se vežejo, kot smo že lahko prej rekli, tudi nasilje, tudi slabi odnosi v družine, duševne stiske, pa ustanovili smo tudi dve skupini starejših za samo pomoč. Verjetno je veliko pomoč tudi pri starejših, ta pomoč na domu, ki jo izvajo domovi za ostarele. Ja, velika pomoč, ker ljudje lahko potem ostanejo na svojem domu dlje časa in kolikor mi je tudi znano, se ta storitev tudi zelo povečuje. Prav, najlepša hvala vam za obisko v našem studiu. Hvala vam za povabilo. V času različnih spletnih trendov in spletnega nakupovanja prihaja do nemalo zlorab. Eno takšnih je te dni prijavil tudi Pomurec, ki mu je bilo z bančnega računa odtujeno približno 170 evrov. Spletne goljufije so vse bolj pogoste in izvedene na različne načine. Žrtev zlorabe je bil tudi Pomurec. Na za zdaj še neugotovljen način je neznana oseba prišla do številke in podatkov oškodovanca in opravila dve transakciji, nam je povedala Suzana Rovš iz policijske uprave Murska Sobota. Kot smo še uspeli izvedeti, naj bi bili transakciji, šlo je za dve plačili v skupni vrednosti približno 170 evrov, opravljeni v Združenih državah Amerike. Policija še zbira podatke, lahko pa potrdimo, da sta bili izvedeni dve plačili v vrednosti približno 170 evrov, še dodajajo na policijski upravi Murska Sobota. Kot pravijo, za zdaj tudi ni jasno, preko katerih spletnih strani sta bili transakciji izvedeni. Več o tem, kako se zaščititi pred spletnimi goljufijami, pa si preberite na sobotainfo.com. Eno najlepših zgradb v Murski Soboti po letih samevanja čaka svetlejša prihodnost. O prenovi dolgo leta zapuščene Hartnerjeve vile, v kateri je svoj čas delovala tudi pokrajinska in študijska knjižnica Murska Sobota, se je razmišljalo že pred časom. Na soboški občini so nam pred dvema letoma pojasnili, da želijo spomeniško zaščiteno stavbo obnoviti in urediti za protokolarne namene. Jaz bom po svojih močeh naredil, da bo tako, tudi da bo objekt čim prej doživel prenovo in da ostane kot tak eden od biserov mesta, je takrat napovedal soboški župan Aleksander Jevšek. A vse do pred kratkim je načrtom na poti stalo odprto vprašanje lastništva, saj je hči nekdanjega župana Murske Sobote Ferdinanda Hartnerja, Elizabeta Wurt, bila upravičena do vračila po drugi svetovni vojni za plenjene omenjene vile v Murski Soboti. Toda na koncu je dobila le odškodnino, ki je po njeni smrti pripadla dedičem. Država je morala poravnati znesek do upravičencev, potem pa vilo prenesti na občino. Na občini so zato z rekonstrukcijo čakali na zaključek postopkov. Na soboški občini zdaj odgovarjajo, da so v drugi polovici minulega leta z upisom v zemljiško knjigo tudi uradno postali lastniki stare meščanske vile. Večjih ovir torej ni videti in za obnovo objekta je po zagotovilih odgovornih že izdelan idejni projekt.
Kar zadeva same vsebine, pa menda ostajajo zvesti prvotni zamisli. Na mestni občini Murska Sobota smo prepričani, da mora Hartnerjeva vila ostati v lasti mesta Murska Sobota, bodi si kot mestna hiša oziroma objekt vsebino javnega dobra. Ob tem dodajajo, da so trenutno v postopku iskanja finančnih virov za obnovo zgradbe. V Sloveniji je bilo februarja prvič registriranih 6479 osebnih in lahkih gospodarskih vozil, kar je za 1,1% manj kot februarja lani. Število prvič registriranih osebnih avtomobilov se je februarja na letni ravni znižalo za 0,4% na 5659. Na drugi strani se je število prvič registriranih lahkih gospodarskih vozil znižalo za 6,2% na 820, so sporočili iz sekcije za osebna motorna vozila pri Trgovski zbornici Slovenije. Pri osebnih vozilih je prvo mesto po prodaji zasedel Renault z 861 avtomobili, Volkswagen z 855 avtomobili in Škoda s 549 avtomobili. Februarja so prodali največ Renaultovih Clio, Škodinih Octavi in Dačinih Sanderov. Med električnimi in hibridnimi vozili so prodali največ Toyotinih Yarisov, sledili so Toyotini modeli CHR ter Auris in RAV4. Skupaj je bilo februarja prodanih 368 električnih in hibridnih vozil. Pri lahkih gospodarskih vozilih so bili februarja na vrhu prodajne lestvice proizvajalci Ford, Renault in Volkswagen. Na spletnem portalu sobotainfo.com razkrivajo, kakšni so načrti kandidatov za predsednike Pomurske turistične zveze in kako bi ti v Pomurje pritegnili več turistov. Preverite na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo na vzhodu nekaj sončnega vremena, tam bo čez dan ponekod zapihal jugozahodnik. Drugod bo pretežno oblačno in ponekod tudi megleno. Kakšno vreme nas čaka naslednje dni pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 4 stopinje Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili nič, v Murski Soboti 1, Radencih 2 in v Lendavi 3 stopinje Celzija. Jutri bo na vzhodu nekaj sončnega vremena, tam bo čez dan ponekod zapihal jugozahodnik. Drugod bo pretežno oblačno in ponekod megleno. Zjutraj in dopoldne bo občasno rahlo deževalo ponekod na zahodu, popoldne in zvečer se bodo krajevne padavine, deloma plohe, širile proti vzhodu. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji bodo v Murski Soboti in Mariboru od -5 do -1, dnevne pa od 10 do 11 stopinj Celzija. V noči na četrtek bodo občasno manjše krajevne padavine. V četrtek do jutra bodo padavine večinoma ponehale. Dopoldne se bo od zahoda delno zjasnilo. V petek bo na vzhodu delno jasno, drugod pa zmerno do pretežno oblačno in po večini suho. Ponekod bo pihal jugozahodnik. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 0 do 4, čez dan pa od 13 do 15 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes. Več vsebin si poglejte na naši spletni strani. Mi pa se vidimo jutri. Nasvidenje.